Ljubitelji kasaškega športa, osma zadnja točka na hipodromu Stožica, pokrovitelj te dirke Mapri Pro Asfalt d.o.o., dirka imenovana Damasko MS, avtoštart za 3 do 14 letne slovenske kasače, za služkom do 1200 evrov, dolžina proge, dolga 2100 metrov. Poglejmo, kdo so udeleženci. Polno zasedena dirka, 14 konj v tele dirki. V prvi vrsti pa stoji od znotraj nazven. 1. Under the Star, 2. Libera, 3. Victoria Riz, 4. Darsa, 5. Windman, 6. Agata in 7. Finn Hello. V drugi vrsti 8. Kvena, 9. Pluto, 10. Dona, 11. Neron Vita, 12. Karagert, 13. Zuoim in 14. Luksus. Takšen je razpored na štartu, ko konji prihajajo pred štarterja v poravnani, v dveh vrstah in štartna zastavica je padla. Kdo je najbolje poštartal? Ja, mislim, da tukaj takoj iz tiste pozicije 5 na čelo Windman z Matejem Usolnikom v sulkjo. Agata je zraven povsem z Francem Lovrenčičem in ostali na notranji strani tudi Under the Star z Borisom Vukosavljevičem. Nekaj neuspeli štartov v ozadju, kakor vidite, v vodstvu pa Windman, triletnik, lasnica Majde Žan iz konjiškega kluba Komenda, Matej Usolnik pa je v sulkju na drugem mestu, Agata s Francem Lovrenčičem na tretje mesto, Under the Star, Boris Vukosavljevič. Številka 4, Darsa, Blaž Babnik, diskvalifikacija. Številka 2, Libera, Brane Bevc, diskvalifikacija. Torej številki 2 in številka 4 nista več v konkurenci. V vodstvu pa ni spremen. Windman z Matejem Usolnikom, Agata s Francem Lovrenčičem na drugi poziciji, Under the Star z Borisom Vukosavljevičem na notranji strani na tretje mesto, sicer pa silovita gneča. Pravzaprav kar lepo število konj še zmere v predzadnjem krogu v konkurenci za zmago v zadnji točki sporeda. Torej, Windman takoj po štartu štartne pozicije 5 na čelo vodi tole dirko s prekaljenim Matejem Usolnikom v sulkiju in potem Agata še z bolj rutiniranim Francem Lovrenčičem drži drugo pozicijo. Under the Star sedaj, zdi se mi, v galopu. Po zunani strani pa prihaja Finn Hello z Janezom Košakom. Finn Hello, številka 3, Victoria Riz, diskvalifikacija. Številka 3, Victoria Riz, diskvalifikacija. In številka 1, Under the Star. Under the Star, diskvalifikacija z Borisom Vukosavljevičem, ki mora na zunanjo stran, kar je seveda malce spremenilo ritem. Številka 13, ZUOM, diskvalifikacija. Številka 3, 13, ZUOM, če je bil podatek pravilen, ne vem. Napad pa sedaj z Vito Šadl, ki je napadel z Donobeje. Vito Šadl je napadel Windmana tam še pred zavojem. Torej, Dona Böje z Vito Šadlom, ki sta letos že enkrat slavila in sicer v Ljubljani 11. maja, vendar Windman se ne da kar tako z Matejem Usolnikom. Dvojica, ki bo odločala bržkone o zmagi, če se ne bo kaj zgodilo nepredvidenega, prihajata skoraj da poravnana v ciljno ravnino. Ali Windman na notranji strani z Matejem Usolnikom, ali pa Dona Böje z Vito Šadlom. Windman je dovolj močan. Vse kaže, da je nabral nekaj prednosti, vendar še ni vse odločeno. Windman zmaguje dirko. Dona Böje druga. Potem ZUOM tretji. Potrjujemo ZUOM na tretje mesto in ostali